mislim, kaj je s to zim? Še dobro, da imam jaz takle avto, ker sem jaz nekaj kar sama pripeljala, tako drugač. Ja, narava pač zna biti nagajiva in nam je letos raje namenila dež kot sneg. Nekaterim je to celo bolj všeč. Vseeno pa je januarja veselje gledati zasneženo pokrajino, tudi v nižini. Ja, ja, s takšnem bom pa prišla tja, kjer je sneg. Zmogljivim pikapom ali poltovornjakom, kot mu lepše pravimo v našem jeziku, to res ne bi smela biti težava. Le dovolj visoko se je treba povzpeti, premagati kakšen strm klanec, zasnežen kolovoz in že smo v deželi snega. Novi Ford Ranger je kot naročen za takšne naloge. Ja, je pa kar udoben, glede na to, da je delovno avto. In ravno tu je opaziti največji napredek s prejšnjimi generacijami, ki so slovele po neudobju. Vidim, da razmere postajajo precej zimske, zato vam jaz kar preklopijo lepo štirikolesni pogon. Z ročico ob menjalniku poleg tega vklopite tudi reduktor, če so potrebe na terenu takšne. Sicer pa Ranger s štirikolesnim pogonom zleze skoraj kamorkoli. V veliko pomoč mu je pri vsem tem še odličen turbodizelski motor, ki, bogat z navorom, vleče že iz nizkih vrtljajev, se ne upeha prehitro in zmerno požira gorivo. Tole je pa zdaj prava zima. Pa še samo za takšno delo je pa potrebno imeti posebno to. Takšno, da skar najmanj napora zajame največ snega. Še lepše, gre za slovenski izum medvoškega podjetja Rins. Zakepanje? Izgled Rangerja sledi modnim trendom in je robusten, a hkrati uglajen. Morda je na pogled bistveno manj razburljiv kot ostali japonski izdelki, ki so popularni pri nas, a ima svoj stil, sploh z najbogatejšim paketom opreme XLT Limited. Velika kolesa, oddaljenost od tal in previsi karoserije nezmotljivo kažejo, da se lahko znajde na terenu. Plastične obrobe pa, da tudi bližnje srečanje s kakšno vejo ne bo ostalo zabeleženo. Obtežite ga lahko z več kot tono tovora, prostor za kabino pa je dolg več kot pol drugi meter. Največji napredek je, kot rečeno, opazen ravno v kabini, ki je lahko prav prijetno okolje tudi na daljših poteh. Le zadaj je dolgotrajno sedenje mučno, če so ceste slabe. Zato pa voznik svojo namestitvijo nikakor ne bo imel težav. Presenetljivo dobri sta za tip vozila vodljivost in lega na cesti. Seveda ne boste z njim divjali skozi ovinke kot s kakšnim športnim malčkom, a je občutek za volanom res dober. But the fire is so delightful, and since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show. No, zdaj, ko je v zadju obtežen, pa tudi poskakujemo. In ravno temu je namenjen, da prepelje težak tovor tudi iz kakšnega težje dostopnega kraja. Upam, da me ne bojo čuden gledali, ker sneg vozim. No, bojo pa vse otroc vesel. Ja, morda pa še kdo, ker tale zima kar ne in ne pokaže svojih zob. Hop!